Takole, pred nami je še eden v nizu pogovorov z vrhunskimi košarkarji v družbi vrhunske košarkarske opreme. Tokrat je v Gross Basket prišel 35-letni Erazem Lorbek, velikan mehkega srca, ki je v svoji karieri osvajal evropska tekmovanja, osvojil je Euroligo, osvajal tudi MVP naslove že v mlajših kategorijah in osvajal jasno tudi domača prvenstva v Španiji, Rusiji, Italiji in tako naprej. Erazem, pozdravljen. Lepo pozdravljeni. Kako se počutiš? V redu, v redu. Vete, ni se za pritoževati. Moram reči, da zdržujem svojo formo, se vedno se držim športa. Super, krasno. No, se lepa, če se strinjaš, greva kar na tvojo bogato košarkarsko kariero, ki se je kar dolgo uspenjala, potem pa prišla do nekega prehitrega, oziroma se približala prehitro koncu zaradi poškodb, ampak o tem morda kasneje, kaj Erazem počne danes, kar se košarke tiče. Predvsem spodbujam svoje otroke, da vzljubijo šport in seveda spremljam košarko, tako bolj daleč. Ne. Tako. Sicer si tudi ambasador projekta Basket for Kids. Bliža se finale, slovenski finale tega tekmovanja v Kranju. Kako se ti spominjaš teh časov, začetkov tvoje košarkarske kariere? Ja, ogromno takih turnirjev smo preigrali v tisti starosti, to se pravi od leta od 9. pa do 15. leta starosti in samo tako dobiš izkušnje in napreduješ kot košarkar in kot oseba. Ne. Družiš se s prijatelji in zato sem tudi z veseljem zraven projekta Basket for Kids. Sedaj, ko si zraven že nekaj časa, že praktično celo leto pri tem projektu, kako ocenjuješ uspešnost projekta? Ja, seveda, šport klub je poskrbel, da je projekt maksimalno uspešen. Tekme so bile zanimive, razporejene so bile po celi Sloveniji, v bistvu po celem Balkanu. In seveda zaključni turnir in potem finale bo tudi v Sloveniji, ne? Tako. Kar je še bolj zanimivo. Sedaj pa k začetku tvoje košarkarske kariere. Kar nekaj časa si preživel pri ljubljanski Olimpiji. Takrat dobil tudi priložnost, da zaigraš za mlade košarkarske selekcije slovenske reprezentance. In ne nazadnje, ko si bil tam star 18 let in mlajši, si osvajal že MVP naslove na evropskih prvenstvih. Leta 2002, ko je Slovenija osvojila bron, in potem leta 2004, ko si na prvenstvu košarkarjev do 20. leta osvojil MVP naslov ob zlati kolajni. Naslednjem prvenstvu od leta 2004 si bil tudi najboljši strelec tekmovanja, s povprečjem približno 24 točk na tekmo. Kako je bilo osvajati kolajne, ne samo to, da si jih sam osvajal pri teh letih, ampak konec koncev svojim najvišjim bratom domu? Ja, zdaj, ko gledam nazaj, ne, ko prečitaš vse te lovorike, ne, se zdi, wow, ne, koliko velikih je. Ne. Ampak to se je gradilo od začetka, mi smo bili skupina fantov, ki smo skupaj odraščali, skupaj trenirali vsak dan in potem rezultati so prišli sami po sebi. Ne. Pač, mislim, da je v Sloveniji vsaka generacija ima uspešne talente in ima v bistvu vsako leto tista generacija ima možnost nekaj narediti. Ne. Seveda. Takrat je bil v tvoji ekipi tudi še zelo mlad Goran Dragić, je takrat imel sicer nekoliko manj, a se je že takrat videl Gorana, kako lahko postane praktično najboljši košarkar slovenski vseh časov? Bil je zelo talentiran, seveda takrat se ni moglo videti, da bo takšnega kova igralec kot je danes, ne, osvajal medalje povsod in blestel v Ameriki. Je pa sigurno imel velik talent, zato je bil tudi ko je bil mlajši, zraven pri starejših. Ne. Super. Potem si zanimivo, takrat to ni bila navada, odšel preko Luže.
Sicer si eno leto igral študentsko košarko za Michigan State. V svoji freshman sezoni beležil 7 točk in 3 skoke približno na tekmo. Kako da je bil Michigan tvoj dom samo eno leto in ne dlje? Ja, pač šel sem po izkušnjo, da vidim, kako delajo drugje. In res je bilo drugače. Pač po enem letu sem se odločil pač enostavno, da sem prerastel tisto ligo NCAA in se odločil, da grem, da se preizkusim v Euroligi in se pridružil Bologni, ker smo bili mnenja, da je Euroliga le en nivo višji razred kot pa takrat na NCAA. Ja, čeprav to Američani še dan danes težko priznajo, ja. Pa se je konec koncev z Luko Dončićem videlo, da praktično to ni primerjalo. Sicer še spremljaš študentsko košarko? Ja, ravno kar sem spremljal Final Four in Elite Eight, kjer je tudi igral Michigan State z mojim trenerjem Tom Izotom in prišel na Final Four. Sta s Tomom Izotom še kaj v stikih mogoče? Ne. Sicer si takrat igral tudi s slavnim košarkarjem na Michigan Stateu z Alojziusom Anagonjem. Ja. Kako je bilo za slovenskega košarkarja in poleg tega še za zelo mladega priti v tako popolnoma novo kulturo? Ja, preskok. Pač v določeni situaciji karijere, ne, se mora vsak človek odločiti za določen preskok in sve, iti daleč stran od družine, kjer si vajen, ne. Pač udobnega življenja, ne, in potem iti out of comfort zone, recimo, ne, v Michigan State je nekaj čisto novega in bolj zahtevnega, ampak mislim, da je normalno v tisti fazi, ko so po srednji šoli, ko se odločaš, kam bi se vpisal na srednjo šolo ali na univerzo. Pač sem se odločil, da si želim še naprej študirati in ob tem igrati košarko in sem si pridobil nekaj časa. Super. Poleg tega je Erazem Lorbek tam igral tudi s Paulom Davisom in Alanom Andersonom, ki so poleg Anagonija igrali tudi, vsaj začasno, v ligi NBA in praktično ste vi štirje tisti, ki jim je iz te ekipe nekako tudi uspelo v košarkarski karieri. No potem pa, kot si rekel, sledi odhod v Italijo, sicer si se odločil za Fortitudo. V Fortitudu je v tistem tvojem obdobju igralo kup odličnih košarkarjev, ne nazadnje naša Matjaž Smodiš in Sani Bečirović, Gianluca Basile, Marko Bellinelli, Vujanić, Bagarić, Mrtela, Van den Spiegel, Mancinelli, pa sem verjetno še koga pozabil našteti. Kdo je imel v tem obdobju pri Fortitudu na te največji vpliv? Bilo je tudi ogromno odličnih visokih košarkarjev. Ja, seveda, veliko je pomagalo to, da sem imel recimo Matjaža Smodiša v ekipi, pa potem tudi Sanjo Bečirović in tudi potem naprej, če je nekdo, ki govori tvoj jezik in ti malo pomaga se uvesti v evropski sistem košarke. To veliko pomeni in največ je sigurno vplival trener. Takrat sem imel možnost sodelovanja z Jasmin Repešo, ki je bil idealna izbira v tistem času za mojo kariero. Bil si praktično priča enega vzpona in padca Fortituda. Ne? Takrat je Fortitudo igral res odlično košarko in bil odlične boje z Virtusom in ostalimi v italijanski ligi. Sicer pa je to triletno obdobje prineslo tudi prvo večjo lovoriko tudi v članski kategoriji, individualno govorim, in sicer si bil takrat najboljši mladi košarkar Eurolige. Kako si se počutil, kaj je to pomenilo za nadaljevanje tvoje košarkarske poti? Ja, predvsem reprezentančna karjera je bila zelo pomembna v tistem času, da sem dobil igranje. To se pravi, v klubu, ne, ko prideš ti v nov klub, postane zares. Ne, pač igraš z odraslimi, ne, potem pa prideš, koliko igraš, ne, prvo sezono je tudi vprašanje, ne, ker včasih je treba tudi počakati, da dobiš minutažo, se izboriti, vzdržati. Potem v reprezentanci pa sem dobil igranje in
kjer sem lahko pokazal vse, kar, vse svoje kvalitete. No, po tem nazivu sicer najboljšega mladega košarkarja Euroligi si se odločil za nov izziv, ker takrat zate ni bilo nič več nič posebnega. Sicer si šel v Unikaho, tam pa ne najboljša izkušnja, ne? Glede na to, da si v isti sezoni potem zamenjal tri klube. Ja, ponovno sem se odločil za preskok po treh letih v Bologni, ki ga je bilo treba narediti. Pač, ko sem prišel v Malago, nekaj čist novega, treba se je bilo privaditi na nov sistem trenerja, ki Malaga je bila leto prej državni prvak Španije. Ne? In nadomestiti igralca, kot je bil recimo Garbajosa tam v Malagi, spremeniti svoj stil igre, da bi sploh dobil minutažo. Ne? In pač je bil prva prelomnica taka, kjer pač, kako bi rekel, nisem imel dovolj velike podpore trenerja takratnega, da bi lahko v določenem času se razvil kot igralec in potem smo se odločili, da zamenjamo klub in sem šel v Benetton. Ja, sicer pa Garbajosa, zanimivo košarkar, ki je nekako bil pred svojim časom, svojimi meti oddaleč. Verjetno ti je to pomagalo v tvoji košarkarski karieri, da si še bolj razvil sicer vrlino, ki si jo imel, roka je bila vedno mehka, slončkova sudnica, so ti rekli v določenem obdobju. Ampak ja, to ti je verjetno dalo eno novo dimenzijo, ker ti je pomagalo v nadaljevanju kariere. Ja, po taki neuspeli izkušnji v Malagi recimo, sem odnesel v bistvu ogromno. Ne? In potem, ko sem prišel v Treviso, v Benetton, ne? Sem lahko to zopet, ne, pokazal. Ne? Ja. No, potem si ostal v Italiji, ki je bila nekako takrat, to je bil nekako tvoj košarkarski dom v tistih letih. Ne? Ja. In sicer si odšel iz Benettona k Romi, kjer je nekako sledil tvoje drugo rojstvo košarkarsko v Euroligi, odlična sezona. In potem spet skok v tujino po odlični sezoni pri Romi, takrat CSKA. Verjetno je bilo CSKA lažje, ker je bil tam že Matjaž, ne? Ja, ponovno, ne. V Romi je bil svoj igralec recimo Gregor Fučka, ne, ki je, s katerim smo imeli tudi zelo dobro sezono. Potem pa v CSKA ponovno z Matjažom, ne. In ponovna dobra sezona. No, tam si pa dejansko v CSKA, ki je ekipa na najvišjem nivoju, zablestel kot košarkar, verjetno eden najboljših treh, recimo, krilnih košarkarjev v Euroligi takrat. In nekako tudi premagal ta rok nove sredine, ne? Ko si se selil, ti je veliko pomagala slovenska pomoč v kakšni ekipi. In potem, jasno, ponudba Barcelone, ponudba, ki je težko zavrati. Ja, seveda. Pač tu se je videlo, ne, koliko trdega dela je treba vložiti, ne, da se lahko prebiješ skozi ta preskok vedno v novo ekipo, ko prideš. Ne. Moraš biti tako dobro pripravljen, da se lahko prilagodiš v čim krajšem času na nov sistem. Nov sistem igranja, recimo v CSKA je bilo čist drugače kot recimo v Romi. Ne. Ja. Pač priješ v velik klub, ki cilja na prvaka Evrope in je čist novi sistem. Ne. Potem pa Barcelona, na primer, ki pa je tudi na istem nivoju, kjer seveda se ponovno vrnem v špansko ligo, ne, iz katere sem imel bolj slabo izkušnjo, ampak ja. Tokrat sem bil bolj pazljiv, ne, in mi je uspelo. Ne. In dokazal, da tako, ja, je bila tista zgolj ena manjša, seveda. Ena manjša ovira na poti do, tako, do slave v Euroligi. No, recimo, ko si že omenjal igranje s temi odličnimi košarkarji pri CSKA, ne nazadnje tudi pri Fortitudu in nazadnje pri Barceloni, verjetno ti je pomagalo tudi to, ker nikoli nisi imel težav s hierarhijo. In sicer si upoštevano svete trenerjev odigral akcije, ki so bile namenjene tebi, in izkoriščal druge priložnosti, ampak hkrati še vedno pustil prvim zvezdnikom prostor. Ja, zelo pomembno je, pač se
biti možen prilagoditi, ne, v ekipi, v veliki ekipi, kjer so veliki igralci, ne, in uspešno delati samo svoj del, ne. Gre se tako, kot da bi prišel v službo, ne, en dan in uspešno naredil svoj del posla. Ne. Tako kot je rekel Mario Balotelli, da tudi poštar prinese pošto vsak dan, pa se zaradi tega neprepirane veseli. Ne? Ja, ja. Ampak verjamem, da si se sam še tako močno veselil. Igral si z Navanom, Jako Lakovićem, tudi, ki ti je verjetno veliko pomagal v Barceloni. Povej mi, rečeno je bilo, da Navaro ni prav rad treniral. Je kaj resnice na tem? No, v najboljših letih, ko smo imeli najboljše rezultate, smo trenirali vrhunsko. Ker, enostavno, čisto enostavna formula je, če ne treniraš vsak dan vrhunsko in za takšno mentaliteto, ne možeš biti uspešen. In takrat smo imeli vrhunski rezultat ravno zaradi tega. Tudi Navaro je bil v bistvu vodja na treningu, ne, v tistem času. Ne. Potem z leti, ko pa prihajalo koncu, ko so bile poškodbice, ko je bilo šlo koncu kariere, ne, potem pa, ko se ni moglo trenirati več tako, kot bi se hotlo, ne, pa je sigurno igra padla. Ne. Sploh pri Svetislavu Pešiću, ki je slovel kot trener, ki je imel res, res naporne treninge. Ja, Pešić je trenutno vrnil Barco na ravno za pravilnim načinom treninga na stara pota. Ja, takrat je Laković tudi nekako po zaslugi Pešića igral tako dobro, ker Jaka je rad veliko treniral, ne? Ja, Jaka je bil eden vodilnih mož naše ekipe, ne, ko smo imeli seveda uspeh zmage Eurolige. In predvsem na treningu nikoli ni popuščal, ne, je bil vodja. Tako kot na tekmi, tudi na treningu. In, ker smo vedeli, da samo tako pride do pravih rezultatov. Ko si še beležil odlične predstave v dresu Fortituda, si bil tudi izbran na naboru, ampak nikoli ni bilo v nekem prvem planu, ni bil odhod v ligo NBA, ampak ko si pa podpisal tisto pogodbo z Barcelono, pa si imel možnost odhoda. Si takrat resno razmišljal o San Antonio Spursih in ligi NBA? Niti ne. Idealno pač kariero v Euroligi. Vsak igrač, ki igra, bi si želel, da ima v Barceloni kontinuiteto in, ne, in ponovno pač zdelo se nam je, da seveda, če bo enkrat prišla dovolj resna ponudba iz lige NBA, da bi lahko preskočil, potem seveda bi šel, ne, ampak ker se nikoli to ni zgodilo, sem se odločil, da ostanem v Evropi, v Barceloni in še vedno pravijo, da je Evropa NBA. Ja, ja. Marsikateri strokovnjaki, ja, pravijo, da se v Evropi igra vrhunska košarka. Ja, ne nazadnje, Dejan Bodiroga je eden takšnih košarkarjev, ki bi verjetno lahko zaigrali v ligi NBA, ampak je poznal svoje omejitve in vedel, da lahko bolje igra v Evropi, kot bi recimo igral v ligi NBA. Sta pa poizkusil na Navaro in Spanulis, pa vemo, kako se je to končalo, ne nazadnje tudi s Teodosićem. No, potem, ko si odlično igral v klubih, imel priložnost konec koncu, da bi se tudi preizkusil v ligi NBA, pa velja nameniti še kakšno besedo reprezentanci. Igral si na 4 evropskih prvenstvih, bil v kombinaciji tudi za 5., pa te je zaustavila poškodba. Jasno, pa se vsem nam misli ostavijo pri letu 2009, ko si takrat res pokazal, kaj lahko dosežeš, kako dobro lahko igraš, če si nekako ti tista osrednja točka napada. Kako se ti spomniš tega eurobasketa? Ja, tako kot sem rekel, ne, to se gradi z leti. Ne, pač takšna je bila kultura generacije, ne, oziroma uspehov od mladincev pa vse do članov, ne, da smo igrali srcem za reprezentanco in da smo si pač resnično želeli, ne, nekaj narediti, uspeh. Ne. In seveda, potem smo ga tudi dosegli, ne, ker je bilo ravno to prisotno. Ne. In za nazaj nimamo kaj reči. Mislim, da smo vsi igralci, ko smo prišli v tisto najboljšo formo v karieri, ne,
ko smo zaigrali takrat za reprezentanco, so se dogajale dobre stvari in smo pač imeli dober rezultat. Ne? Ja, takratno četrto mesto je bila tudi najboljša vrstitev slovenske reprezentance, ki so jo fantje izboljšali v zadnjem času. Sicer pa si bil takrat tretji strelec tekmovanja in to po takšnih legendah, kot sta Pau Gasol in Tony Parker, ne? Ko pravim, ne, ko prideš enkrat v to, kako bi rekel, v ta zon, ne, ja. da si ravno takrat v tistem momentu v pravi formi, ne, in pač ti gre vse, ne. Ja. Potem samo nadaljuješ in pač greš tekmo za tekmo, vsak dan je tekma in igraš, seveda. Po prvenstvu ti to malo vzame, ne, malo utrujenost pa to, ampak ti pusti neko veselje, da si dober igral in to sem si vedno želel, ne. Seveda. Pravijo, da takrat koš postane velik kot bazen in je praktično težje zdušiti kot zadeti. Potem je sledila tista tekma za tretje mesto. Vedno pravimo, da je to tekma, ki jo igralci nočejo igrati, ne, ker si jasno želijo velikega finala. Ampak ne gre pozabiti, takrat je Slovenija pokazala res odličen pristop. Za točko ste izgubili proti Grčiji, nažalost pa se ravno pod košem uničeval Sofoklis Šarcanitis. Ja, pač v bistvu smo se zavedali, ne, da tista tekma za preboj v finale je pomenila vse skoraj, ne. Ker, poleg tega ste Srbijo že premagali v slovenskem delu, ne, je bila to druga tekma. Premagali in pač konkurenca je bila zelo močna, ne. Takrat tudi Grčija je znala igrati, imela je vse igralce v bistvu iz Panathinaikosa, ki so igrali skupaj že ne vem koliko let. Ja. Razumeli so se dobro, imeli so Škorcianidisa pod košom, ne. In pač nam je zmanjkala malenkost, da bi prišli do tiste medalje, ne, ampak ne glede na to, mislim, da smo se s fanti imeli fantastično tisto prvenstvo in da nam ostajajo lepi spomini. Super, to je itak tisto, česar se človek najbolj zapomni, tako ali tako. Sedaj pa še tisti tragični poškodbi, ki se je nekako začela, pa me popravi, če se motim, ampak tam nekako po letu 2012 so se začele težave s koleni. Kaj točno je bilo takrat narobe? Poškodba obraba hrustanca, obraba meniskusov, morda ni bila prava diagnoza, operacija ni šla tako, kot bi morala iti. Ker takrat ste potem kar nekako malo poniknil v košarkarskem svetu. Ja, pač kako bi rekel, pride trenutek, ne, kaj se moraš soočiti tudi, prej nisem imel nikoli tako resnejše težave s poškodbo, ne, vedno sem igral veliko tekem, sem preigral, ne, v karieri, zato pač potem nisem nikjer igral naprej, ne. Ker vem, da je ekipa bila vedno na prvem mestu, je jasno, se je družina na prvem mestu in želim ti v prihodnosti preživiš čim več kvalitetnega časa z družino in ostaneš dobro košarkarsko pripravljen, če pokliče kdorkoli za vrnitev na košarkarske parkete. Ja, košarka me veseli, vedno me bo in seveda, tudi sam se držim v čim boljši fizični formi. Naprej. Hvala za tvoj čas, Erazem. Hvala. Hvala tebi.